možgani na dlani. Neuron pred mikrofon. Dobro jutro možganom in vsem, ki jih s pridom uporabljate v vseh njihovih razsežnostih in nažalost tudi omejenostih. Možgani so, to večkrat povemo v naših oddajah, res izjemni, niso pa vse mogočni, kdaj tudi ponagajajo. V nadaljevanju nudimo prav poseben preplet od vodnih globin do kašljanja in alkohola. Kako gre vse skupaj? Z možgani. Skozi oddajo, ki teče v živo in bo kmalo dosegljiva tudi kot podcast, vas bova peljala Marko in Mojca. Najprej pa ne morem, da ne bi pobrskala malo bolj po globinah našega arhiva in vas spomnila na junijsko epizodo iz leta 2019, v kateri nam je profesor dr. Samo Ribarič, predstojnik Inštituta za patološko fiziologijo, razložil, kaj se dogaja v naših možganih in živčevju med potapljanjem na dah. Če spremljate dosežke naše potapljačice Alenke Artnik, potem veste, da je v zadnjih dnevih najprej uspel rekordni potop do 109 metrov, ki ga je nato še izboljšala za 2 metra. In zakaj je vračanje na površje nevarnejše od samega potopa v globino? Zajmimo zrak in ponovimo. Pomankanje kisika prej ali slej vodi v motne delovanja možganov. Čas, ko se to najprej pojavi, je praviloma ne takrat, ko se potapljamo, ampak v času, ko se ponovno dvigujemo na površino. Iz preprostega razloga, ker takrat, ko se dviguje na površino, začnejo padati tlaki v telesu, ne, in zaradi tega potem se zgodi dvoje. Ne. Prvič imamo manj kisika, ker smo ga že pri potapljanju porabili, in drugič zaradi zmanjšenega vodnega stolpca je tudi nižji tlak kisika v človeških tekočinah. In oboje lahko povzroči motno zavesti. Do te motne zavesti lahko pride že pri globini 5 metrov pod gladino, lahko se pojavi takrat, ko se posameznik dvigne že na površino morja. Zato je tako zelo, zelo pomembno, da se ne potapljamo sami. Vedno mora biti ob nas vsaj še ena izkušena oseba. When the brain is really working and processing, it burns up a huge amount of oxygen. Ko so možgani napolno zaposleni z nalogami, s procesiranjem različnih informacij, porabljajo veliko kisika. Z perspektive potapljača na dah, ki doseže velike globine brez dihanja, moramo maksimirati učinkovitost kisika v sistemu. Možgani so seveda ključni del tega. Prva zelo pomembna komponenta je torej kisik, druga pa pritisk. Ta z globino seveda narašča in pri tem se lahko najbolj prizadanejo pljuča. Pride lahko do sesedanja, do edema, lahko pa se v maščobnem tkivu začnejo tudi nabirati plini, ki so v zraku. Največ je seveda dušika. Predvsem je to nabiranje tega dušika pomembno za nabiranje v celicah, živčnih celicah možganov, ker spremeni njihovo delovanje in s tem tudi pride do učinkov, ki so podobni splošni anesteziji ali pa akutni zastrupitvi z alkoholom. Osebe, ki doživijo ta, bi rekel, opoj oziroma dušikov opoj, postanejo popolnoma nekritične, euforične, lahko dobivajo prisluhe, popolnoma zgubljajo razsodnost in tako osebe lahko tudi, če bi rekel, zaradi tega se utopijo. Ja, vmes smo slišali tudi potapljačico, nekdanjo svetovno rekorderko in trenerko plavanja Sarah Campbell, ki smo jo poklicali ob Rdeče morje. Oddajo o možganih in potapljanju najdete v našem radijskem arhivu. Lepo vas vabim tudi k poslušanju epizode, v kateri nam je profesor dr. Samo Ribarič januarja letos razložil, kaj ima kašelj z našimi možgani in ugotovili smo, da kašelj zanje ni mači kašelj, pa tudi, zakaj lahko prostovoljno zakašljamo, ne moremo pa prostovoljno kihniti. Torej, kašelj je ena izmed refleksnih aktivnosti, ki je definirana kot vdih zraka, ki se potem nadaljuje z eksplozivnim izdihom. Kašelj je pomemben refleks, ki pri človeku zagotavlja prehodne dihalne poti. Center, ki koordinira tako zaznave, ki prihajajo iz čutil, ki zaznavajo te dražljaje kašla, kot ki potem koordinirajo odziv dihalnih mišic, ki sodelujejo pri refleksu kašla,
se nahaja v možganskem deblu, v področju centra za dihanje. Tukaj je tudi ta integracijski center recimo za kihanje, se pravi v tem področju centra za dihanje se nahajajo več preko teh refleksov, ki koordinirajo usklajeno delovanje dihalnih mišic, odvisno od potreb, ki ima posameznik. Kašelj je lahko tudi čisto hoten in zakašljamo tudi, če ne prostovoljno med plavanjem popijemo preveč vode. Če pa smo že malo prej razmišljali o tem, kako lahko tudi med potapljanjem nastopijo procesi, ki so enaki alkoholiziranosti, gremo zdaj k oddaji te sezone, v kateri je sodelovala profesorica doktorica Mojca Kržan. Kaj se zgodi z možgani, če v zgodbo primešamo etanol? To je najpogostejša oblika alkohola, ki ga vnašamo v telo in na naše možgane deluje kot depresor. Ja, alkohol je snov z dvema obrazoma. In ker imamo v telesu presinaptične in postsinaptične receptorje, je tudi njegov učinek dvojen. Najprej alkohol se veže na tako imenovane presinaptične receptorje in povzroči stimulacijo srednjega živčevja, ki pa je prisotna samo takrat, kadar zaužijemo manjše količine alkohola. Ta stimulativni učinek alkohola je povezan s tem, da se nam izboljša razpoloženje, postanemo bolj pogovorljivi, bolj gostobesedni, izgubimo nadzor nad sabo, postanemo tudi bolj pogumni, bolj podjetni. Hkrati nam pa takrat že deprimira motorične reakcije, se nam že tudi skrajša reakcijski čas, upočasnijo nekate refleksi in motorične reakcije. Tako da ta začetni stimulativni učinek ustraja res pri tistih nizkih dozah, ko je prisotno v krvi 50 mg alkohola na 100 ml krvi, se pravi po eni zaužiti merici alkohola. Če nadaljujemo, pride pa do tistega standardnega učinka postsinaptičnega, ko alkohol res deluje depresivno in najprej, ko bi rekla, zaustavi više možganske funkcije in kasneje, če nadaljujemo z dozo, deprimira nažalost na koncu, sicer v zelo visokih koncentracijah 400 mg na 100 ml, lahko povzroči tudi smrt, ker se pride do zavore dihalnega in kardiovaskularnega centra, ki sta v podaljšani hrbtenjači. Torej, tudi to si zapomnite, dva obraza alkohola, stimulant in depresor. Profesorica doktorica Mojca Kržan nam je pojasnila tudi, zakaj je alkohol hipnotik za naše nevrone, kaj se zgodi, ko možgane zasvoji in zakaj ima človek, ki pregloboko pogleda v kozarec, lahko luknje v spominu. Veliko stvari, ki dajo človeku misliti, ampak kako se v možganih pravzaprav rodi misel. Vsakič sem vesela, ko se na možgane na dlani obrnete s kakšnim zanimivim možganskim vprašanjem in tako je poslušalca zanimalo prav to. Lahko nevrologi v možganih vidijo, kako se rodi misel. Profesor dr. Zvezdan Pirtošek, naša neumorna enciklopedija v možganih, se je seveda tudi tokrat prijazno odzval in odgovoril. Ja, nevroznanost seveda torej razume misel kot možganski fenomen. Vidi to kot neko aktivnost možganov in sicer misel lahko nastane na dva načina. Lahko se zgodi nekaj v okolju, morda nekaj vidimo ali torej slišimo, nekaj se zgodi, na kater, o čemer moramo razmišljati, analizirati in morda torej reagirati. Lahko pa je misel tudi se porodi v samih možganih, iz naših možganov in na to tudi želimo na nek način reagirati. No, če pogledamo prvo pot, recimo nekaj se zgodi v okolju, nekaj vidimo, na kar bomo kasneje z mislijo odreagirali. To, ko vidimo, mi seveda vidimo sliko na naši mrežnici, ta slika je obrnjena, levo je desno in desno je levo in zgoraj je spodaj, in spodaj je zgoraj, no ampak ko ta slika zapusti mrežnico, potem vstopi preko vidnega živca v naše možgane. In tukaj se nekrat slika spremeni v, kar bi človek lahko opisal kot elektrokemično biokemični vihar. Ta slika,
ki bo potem postala misel, ne, se najprej potuje po možganskih celicah, ki jih imenujemo nevroni, in sicer v obliki nekega električnega vala, tak električni val nevroznanstveniki imenujemo akcijski potencial, in nastane zaradi različne razporeditve raznih ionov, skratka malih delcev, a ne, zunaj in znotraj te možganske celice. Električni val, ta akcijski potencial, na to potuje po nevronu od glave, torej nevrona, proti koncu nevrona in se tam za hip zaustavi, kajti med dvema možganskima celicama je neka praznina, imenujemo jo sinapsa, ki je elektrika ne more preskočiti. Zaradi tega se elektrika tik pred koncem možganske celice na nek način, če lahko rečem, spremeni v biokemični signal je nek kemični prenašalec, to je tekočina, strokovno ga imenujemo tudi nevrotransmiter ali kemični prenašalec, ki se izloči iz prvega nevrona in na to prepotuje to pot v sinapsi in se na to naveže na specializirani del naslednje možganske celice. Ta specializirani del imenujemo receptor in ga dosti krat primirjamo z ključavnico in z ključem. Ja, samo nekaj 100 milisekund pa se vse to zgodi v naših možganih. Priporočamo v poletni posluhu novič ali prvič celotno oddajo o možganih in misli in o tem, kako se rodi. Ključ do tega pa radio1.si ali podcast Možgani na dlani. To je bilo vse v današnji poletni osvežitvi. Čez slabo uro v radiosferi na prvem pa zastavimo tudi nagradni izziv, ki bo sestavljen iz vseh tem, ki smo jih ulovili v zadnjih minutah. Potapljanje, alkohol, misel in kašelj. Možgani na dlani. Neuro pred mikrofon.